Iskrene čestitke za zmago na univerzitetnem državnem prvenstvu v futsalu. Predvsem tista tekma proti Ljubljani je bila odločilna, ki ste jo dobili po kazenskih strelih. Prosim, opiši nam nekoliko dogajanje na srečanju proti Ljubljani. Ja, tekma je bila zelo težka. Najprej igrali smo dobro, nismo dali zadetkov, nažalostno. Potem smo gol prejeli minuto do konca in na to izenačili na 1-1, tako da so potem sledili kazenski streli. Pač. Igrali smo dobro, imeli smo svoje priložnosti, trenirali smo, tako da se je pač to na koncu obrestovalo. Po mojem zasluženju. Sam si mi dejal, da si tretjič udeleženec univerzitetnega državnega prvenstva v futsalu. Kako se je stopnjevale tvoje uvrstitve? Ja. Super. Dve leti nazaj, ko sem bil prvič v Kopru, smo bili tretji, predlani v Ljubljani drugi, evo letos pa v Novačih tleh zmaga. A kaj se ti zdi, da je bilo krivo oziroma kaj je pretehtalo v vaš prid, da ste postali prvaki? Predvsem pripravljenost, tudi novi trener, Simon Šabeder, ki je pač letos prevzel ekipo. Lani nismo imeli trenerja, imeli smo tri treninge, tako da smo se lahko dobro pripravili, naštudirali, se spoznali in to je po mojem pretehtalo. Samo tole me še zanima, kako si zadovoljen z organizacijo tekmovanja? Super, ne bi moglo biti boljše.